Okej, okay. Kdaj pa mora, boste povedali, kdaj začnem? Začel še snemamo, veš, tako da je že. A, res? Okej, da je to lepo ali bilo. Moram kaj pozdraviti, še to povem. Živja. Živja, sem Suzana Pekol, prihajam iz Trebnjega, natančneje iz Pekla. Sem profesorica geografije in sociologije. Trenutno poučujem na osnovni šoli v Šentrupertu, veganka pa sem od leta 2015. Moja zgodba z vegetarijanstvom se je začela vsaj 30 let nazaj, ker sem pač od nekdaj čutila, da živali ne smem jesti, ker so čuteča bitja in nikakor se mi ni to zdelo prav. Zdaj, glede, tudi sem stara 50 let, so to revolucionarni začetki, sploh za okoliš, kot je naš podeželsko-vaški okoliš. Če bi živela, oziroma če bi bila mlada v tem globalnem informacijskem obdobju, kot je zdaj, bi v bistvu bila veganka od verjetno samega začetka, ko bi se začela zavedati ali posajati pubertete. Glede na to, da pa mi takrat nismo imeli ne interneta, ne telefonov, vse informacije smo našli v knjigah, v revijah, ki so izhajale, kakor so izhajale, tu jih stvari nismo dobivali. Se mi zdi, da je bilo to zelo dobra varianta. Za veganstvo sem pa slišala prvič v študentskih časih, samo pač kot pojem. Takrat odkrito rečeno še o tem nisem razmišljala, se mi je zdelo, da je vegetarijanstvo, da zelo veliko naredim za živali, oziroma vse, nisem imela dovolj dober razvit koncept razmišljanja, da v bistvu mlečna industrija je prav tako grozna kot mesna industrija. Prelomna točka, da sem postala veganka. V bistvu ideja je nekje zorela mogoče 10 let. Nažalost, sem jo preveč potisnila nekam noter, pač bi rekla, mogoče živela sem neko vzporedno življenje, družina, otroci, hiša, služba in si nisem dala dovolj prednosti. Prepričeval me ni nihče, sicer, ko sem pač parkrat na glas omenila, da bi postala veganka, ampak mogoče ne vem, zakaj nisem že prej, obžalujem, kot sem že rekla. Prelomna točka je bila pa predavanje programa Prej potem, to je nek program o hujšanju, kamor me je pač povabila prijateljica. Jaz sicer takih programov ne podpiram, ampak mi je bilo zelo nerodno, da se izgovorim, da ne bom šla na predavanje, ker je bilo v Trebnjem. Pa tudi sem ji hvaležna, to sem ji tudi povedala, da sem šla, ker zato sem se pač tist trenutek odločila, ko sem to poslušala. Predaval je pa Boštjan Jakše, kondicijski trener, strokovnjak za prehrano in je predaval ravno o mlečnih stvareh in o revmatoidnem artritisu, katerega sem jaz pač že doživela v tem času, ker pač moje telo je dalo tej bolezni pač pogoje zaradi mojih let in hormonskega neravnovesja. Tako da takrat, ko sem to poslušala, sem ga napol poslušala v glavi, sem se pa že odločila, postala boš veganka. Z njim sem tudi osebno govorila, povedala mu svoje težave in mi je rekel, opusti mlečne stvari, ozdravela boš, če 14 dni boš ok. In to se je res zgodilo. Revmatoidni artritis sem dobila v določenem starostnem obdobju, začeli so me boleti sklepi, s težavo sem se spravila iz postelje, kljub temu, da sem jaz delala, da zelo zdravo živim, naravno živim, preprosto, brez čistil, ne jem procesirane hrane, vse sem kuhala sama, vlagala, pridelala in kljub temu vsi so se čudili, kako ti si pa tako zdravo živiš, zakaj. Potem me je sestra spravila k zdravniku, so pač vzeli kri, so ugotovili, da sem nosilka tega gena in da imam začetke revmatoidnega artritisa. Potem sem zelo veliko študirala, prebrala vso literaturo, možno na netu, ki sem jo dobila. Že tam sem videla, da v bistvu mlečne stvari zelo škodujejo.
jajče itak nisem jedla, jedla sem pa jogurte, skuto, sir. No in ko sem pač predavanje Boštjana Jakše poslušala, sem se dokončno odločila, v bistvu je pa, ni bilo nobene težave, ker je to meni zorelo že vrsto let, res vrsto let, pa sem kar nekam potisnila dol in ko sem pač začela, izločila mlečne stvari, jajc itak nisem jedla in šla sem tudi na brezglutensko hrano, sem se pozdravila, čez 14 dni ni bilo nobene bolečine več. Zdravnici sem povedala, zdravnica je rekla, gospa, joj, skoraj verjame včirole čarole, zdravnica mi je hotla dati zdravila, jaz sem jih odklonila in sem ozdravljena. Trenutno sem ozdravljena. Oboje. Tukaj ne mora biti drugače. Zgled si jim s tem svojim načinom življenja, vedenja, empatije, ker mogoče tudi tisti, zdaj karakterno si empatičen, miren, te začutijo, zelo si naraven, zelo si pristen, tako da svete tudi tako dojema. Se pravi, s tem veganstvom, jaz sem zelo ponosna, mogoče sem na to pravzaprav najbolj ponosna, sej otroke, družine, seveda sem na njih ponosna, ampak ne vem, kako bi rekla, da bi se prav izrazila, nočem pač nikoga žaliti, ampak tle še nekaj nadgradnja tega, ker otroke itak si imamo, vsi jih imamo ful radi, smo ponosni na njih, veganstvo je v bistvu najvišja možna nadgradnja, to je tvoja moralna dolžnost. Poskušam svojim zgledom, povem jim, vsi se prestrašijo, kaj bodo jedali, vsi mislijo, da stradam, seveda ne stradam, ker jem čudovito hrano, jih poskušam prepričevati noč nasilno, pa tudi vsi obmolknejo, če se slučajno zmotijo v moji bližini, da govorijo o mesu, se mi opravičijo. Kar je zelo okolica, mislim, da je čedalje bolj dojemljiva za te stvari, čeprav iz udobnega naslanjača, salamice, klobasice, mesa nočjo iti iz teh udobnih čevljev, se jim zdi preveč težko, čeprav veganska prehrana je pravzaprav zelo enostavna. Po nobeni hrani, se pravi vegetarijanski, bomo rekla mlečni hrani, mlečno-jajčni hrani, se mi nikakor ne toži, sploh ne bi mogla ničesar več niti poskusati, niti navadnega jogurta, tega sem se mogoče malce bala, ker sem ga imela rada, nisem jih ne vem koliko pojedla, ampak na teden pa dva, tri sigurno, nikakršne skomine, želje, v bistvu pa, če si karkoli zaželim, danes ponudba, tudi v trgovini procesirane hrane, veganske hrane, je tako raznovrstna, da čokolado najdem kakršnokoli vegansko, ki se jo pa izogibam se procesirane veganske hrane. Danes, ko pravzaprav meni ni važno, zakaj si vegan, ali si zaradi modnega trenda, ker to je modni trend na nek način tudi postaja, ali si iz okoljevarstvenega razloga, ali si ali sočutje do živali, se vse en. Rezultat je, si vegan. Obžalujem. Močno obžalujem. Ja, močno obžalujem. In še enkrat, če bi danes bila stara 20 let, 15, 25, ko bi imela na voljo mobilne podatke, internet, Google, karkoli, me ne bi nič premaknilo, da ne bi postala v hipo veganka. Informacij, tovrstnih informacij v mojih časih bilo ni bilo telefonov, ni bilo interneta. Internet sem dobila, ko sem si kupila svoje stanovanje, sem bila že stara čez 30 let. Prej smo pač internet na fakulteti imeli, to je bilo pa to, nismo imeli niti računalnikov, mobilnih telefonov, ni česar. Tako da zelo obžalujem, zelo obžalujem. A vidimo, da tudi krave, pršički, isto, kot da bi imel, psa zraven, se pridajo, se stiskajo, crkljajo se, dobar, krava ti ne zleze v naročje, se povleže zraven tebe, te ruka, kot te muce kruka, češ, božaj me še,
kar je dokaz, da živali sicer nimajo glasu, pravijo, da nimajo tuk razuma kot človek, koliko pa ima človek, prosim, če počenja takšne stvari takim čudovitim bitjem. Moje sporočilo pa je takšno, pobrala sem ga pa od Mahatme Gandija, verjetno ga vsi poznate, on je pa rekel, in ta stavek je zelo močen in zelo mi je bil všeč, veličina naroda se meri z odnosom do živali. Upam, da ste razumeli, kaj sem hotela povedati. To je to. Zelo veliko se sprašujem, ali imam to pravico, ali nimam. Seveda imam pravico vedno biti glas za žival, ampak dvomam, da imam pa tako moč, da bo nekdo zaradi mene, tako od bližnjih, ne bo takoj, staršo najbrž ne bom prepričala, bo pa mogoče sestra, njena hčerka je postala vegetarijanka, recimo, so to mogoče nekaj, bo potem samo nadgrajevala. To so še mladi ljudje, imajo še vse življenje pred sabo, in upam, da bodo šli v pravo smer, sem to si želim. Go vegan.